Dobro dan i dobrodošli na ovom videu kanalu. Zakaj je danas ta video? No, kukar vidimo na YouTubeu, je Denko objavil video. Včeraj sem komentiral na njegovi premjeri. Na slikci je pa on v božičnem poloverju. In Creeper je zraven. Tako da si ga moš zdaj pogledati, če si ga še nisi, si ga pejte pogledati. Najprej prijem vidite mojo reakcijo. Ker dejansko jaz ne vem, kaj se bo zgodil. Lahko gibamo, lahko gibamo. Prvo v tem videu prije do 6 lajkov. V, ne vem, 29 minutah, ker je bilo to objavljeno pred 29 minutah. Tako da ja, Denko kanal bo bilo v opisu, zdaj si pa poglejmo to. Ja, ne vem, kaj lahko pričakujemo tega, ampak dajmo pogledat. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Minecraft. Jo, Denko, živo, živo. Hardcore. In zdaj smo v mesecu veselem decembru, tako da sem si oblekel en tak grd božični pullover. Pa, dober, ni grd, je pa božični, no, zgleda skul. Da zgleda prav lušno. Če imam malo drugačen glas, se oprečujem, sem malo prehlajen in imam zamašen nos. V glavnem, stisni like, ni gremo panik, do 1100 lajkov, dejmo reči enkrat za spremembo. Ni pa do 6, ni pa do 6. 1100 gol, da vidimo, kaj bo prej. Lahko uspe. Pa tudi naroči se, je zastojen, s tem mi pomagaš in dobiš obvestilo vsakeč, kaj je nov video. Samo stisni gum spodi. Ok, zdaj pa okay. Tak, ne, zadnjič smo zgradili enchanting room in začarali par stvari. Ugotovili, se spomnim, da so bili nekateri uroki manj dobri kot drugi, ampak v glavnem od takrat sem, pa tudi v Nether smo šli, no in od takrat sem šel spet malo rudarit za diamante. In kot vidite, sem jih nekaj par diamantov. Tako da na tem krampu imamo seveda Fortune 3, dal sem ime Black Sabbath kar tako, da bom poimenoval po glasbenih referencah, torej po pesmih, bendih in tako naprej, ki so meni všeč, oklep bom pa poimenoval po likih iz videoigrc v tej seriji, tako da, ja ne. Torej, čest tak bi jaz sklicil pa eno, dve rude, 8 diamantov z njih, 8 diamantov je dugo. To je ful doro. Potem tukaj jih imamo 5 in dajmo to pobrat, 21, torej smo jih dobili 13 iz 5, kar ni slabo. 21 diamantov iz 5? To je a lot. Če se spomnite, jaz sem na Botcraftu rabil, ne vem, 2 uri, da smo jih nabrali 100. To je kar velik, seveda je velik strip mine. Zanimivo. Dar, potem gremo naprej. Strip mine vsem in sicer tako, da sem skupal 3 kocke visoko in potem na vsake 2 kocke še 3, oziroma še 5 kock v vsako smer. In evo, tukaj sem si označil vsakeč, ko sem najdel nice. Lude z baklami, da bom lahko najdel tukaj, kar bomo se vračali nazaj. Zdaj pa se dajmo vrniti na površje, kjer bomo naredili nekaj zanimivega danes. Kaj pa? Reč pa, ogromen. A si smo videli, koliko je bilo tisto dogod? To je šlo tako v neskončnost, samo. Lej, to gre dobro besedno v neskončnost. Denko se je kar potrudil. Spoštujem to. Zdaj pa se dajmo vrniti na površje, kjer bomo naredili nekaj zanimivega danes. In seveda je noč, kadar pridemo nazaj, skoraj vsakeč. Najslabše staro hardcore, noč. In tudi nismo lih ne vem kako blizu doma, tako da bom mogel malo paziti, kadar se vračam, da ne prije kakšen creeper. Imagine. Ok, upam, zdaj dejansko upam, da ne umre. Pa umre je bilo pa tole dobesedno napovedovanje svoje smrti. V Minecraft, nimaš kaj. In konča serije. Evo nas, naša to smreka, ka označuje... Serija je bolan. O moj bog. Kar triso. Bomo rabili eksterminatorja poklica. Mimo grede, zakaj imajo pajke v Minecraft? O ne. Vse, kar Denko hotel, je sam govoril o pajkih in je pršil kripen in rekel živjo. Konc. Vedno je žalostno, če umreš, ne vem, v hardkorju, ampak... Damn. In gledamo naprej še mogoče njegove reakcije, da gač pa, ja. Tako se končajo hardkor serije. Če bi jaz to delal, bi se prvenč, da ta prvi dan zgodil in pa ne bi imeli epizod, ampak bi imeli sezone. Ja, jaz verjam, da imel Denko velik stvari planiranih za prihodnje in, ja, škodano na tak način. Creeperji v Minecraftu, sploh hardkorju, so preveč OP. No, poglejmo si do konca, da vidimo, kaj je Denko komentiral. Drač pa to je prišel iznada, jaz mislim, da bo pol kasnej, bilo ampak je dobesedno napovedal svojo smrt 20 sekund prije se je to zgodil. Še to ne, 10 po mojem. Gremo pogledat. Evo, bilo je na 29. Se vračam, da ne prije kakšen creeper,
mi na 2.30 in konča serije. Evo nas, naša smreka, ki označuje pot. O, pajki, vse, kar je hotel, govorite o pajki. Lej, kako sem mu izkril Creeper, samo, lej to. Označuje pot, o, pajki, o moj bog, kar triso, bomo rabili. Lej ga, a vidite vi, kle, Creepere, bom prv bližje, da bote videli, ampak. Koliko se je Creeper dobro diskajzil. God damn. Terminatorja poklicat. Mimo... In pol, ki je obrnil hrbet, pogledal tri pajke, tri pajke so ga zamotan. Kar je pršil Creeper, ko krvi tekla že luč in... At this moment, he knew. He... Čak, a je dvignil ščit? Mimo grede, zakaj imajo pajke v Minecraft? Pa si... Si dvignil ščit, kaj? Kar triso, bomo rabili eksterminatorja poklicat. Mimo grede, zakaj imajo pajke v Minecraft? Lej, si dvignil ščit. No, očitno je Creeper rekel, pač, mene vse za tvoj ščit, a ne, ja, ne vem. Mene zložil, jaz nisem pričakoval tazga konca serije. Iskreno, moj denar je bil na tem, da bom umrl v lavi. Kad kaže, sem zgubil s tabo. Rad sem pa upal, da pač ne bo nikoli umrl, ker hardcore je vedno zabavno gledat. Man, ja. Po mojem si zdaj to vsi mislimo, ko to gledamo. Ko ste gledali. Ja. Den, ko slabo so. Hardcore, zakaj? Creeper, moj najljubši mob, zakaj? Tvoj najljubši mob. Kada sem rekel, da nas bo Creeper iz zahrbta pršel ubiti, ja. Sem se hecal, ok? Nisem mislil resno. Bom ja, on je vzel resno. Se vračam, da ne prijekaš še Creeper. Oh man, zdaj lahko samo še spektetam v svet. A tukaj sem kamen pekel, sem že pozabil to. Pa še kamen sem mu je pekel. Pa vse te krave. Tako lepo je šlo kuški. Vse. Naše pse nismo niti poimenovali. Oh man, tako lušno hiš, ko smo imeli. Pa vlih se je začel veseli december, man. Sem upal, da bo vsaj do konca leta zdržala serija, oziroma še seveda čim dlje. No, to ni bil preveč vesel začetek decembra. Tukaj sem nekaj začel, ko sem vam hotel pokazati, ampak ni več važno, ker je konc sveta. Oh, man. No, kaj smo se naučili? Pazi se Creeperju, I guess. Ja, ne zaupati Creeperjem. Čekaj, kje točno sem umrl? To dobesedno tukaj je bilo. Ne, no. Moj bog. Vsi moji načrti, vse, kar sem nameraval, vse je šlo po zlu. Samo zato, ker nisem počakal še par minut za iti ven z jame. Kaj je to, 9. epizoda? Bro, to... Hotel sem vsaj na dvojne cifre, prit, men. Lej, skor ti rad pridem na dvojne cifre, ampak... Očitno je zdaj številka 9 tvoja unlucky number. Ne bi se smel smejati, sam probam, ne vem, izboljšati situacijo, če probate škoper, hardcore smrti, ampak ja. Ne vem. Zdaj bom izpadl največji noob. Ej, Denko, ne skrbeti glede največjega nuba, jaz sem 27 smrti na Botcraftu. Lej, Denko še vedno igra na Botcraftu, hardcore, tako da. Denko ima na Botcraftu nič smrti, tako da, ja, mogoče v tem nadaljeval serijo. Kdo bi vedel? Mogoče Denko posname kakšen epizod Botcrafta. V glavnem, ja, dajmo še to do konca pogledati. Pa 30 diamantov smo jih dobili, že prej smo jih imeli, like... Sam res, 30 diamantov. Ja, imeli bi jih... 72 zdaj na tej točki. No, to bo torej konec te serije. Odličen... No, v bistvu nič ni odlično, hodil sem se, ne vem, nekaj sem hotel reči, sem že pozal. Kot vidite, sem močno čustveno raztresen trenutno. Predvsem sem razočaran, prav razočaran sem, men. No, I guess, da naslednja serija verjetno boš za njih hardcore, ker sem lih kar pokazal, da sem noob. Pa hotel sem it vaščanom, dobiti kakšen mednik trade mogoče, ali pa ne vem kaj, hotel sem graditi skladišče danes mogoče. Dosti stvari sem hotel opraviti. To bi bila tako zabavna epizoda, ampak ne. Tisti en Creeper si je pomel roke, oziroma niti ne, ker jih niti nima, in rekel, ajd, čas, da uničimo nekomu dan. To je bil setup, tisti tri pajki, ja. Ne sam dan, celotno serijo je un Creeper uničil. Po mojem, veš kaj jaz mislim? Da je Creeper, mastermind, se fajn skril vno travo, pričakval je Denko, da? In pa je poklical tri prijatelje pajke in jim rekel, ej, kaj Denko prije iz rudnika, dejte ga vi zamotati.
Ko jaz eksplodiral in si razdelimo pol njegove diamante. Kako vam to zveni? Po mojem da je bilo tako, no ne vem. Ne zaupat creeperom, še manj pa pajkom. Razen če vidite, ki je Spider-Manom. Spider-Man, recimo da je dober. Odvisno, v kjer je obleki je. Ja, so sodelovali s tem creeperjem, v to sem pripričan. Ja, ne, ja, če se uživali v tej razmeroma kratki seriji, stisnite like in se naročite, sej to sem rekel dobesedno par minut prej, kaj je tako kratek video. Veš, da smo, jaz sem že stisnil like če na premjeri. In se vidimo v naslednjem videu, ali pa naslednji seriji, streamu, karkoli to bo. Ja. Ja, yeah, ok, ja, yeah. Lepo se imejte in so lahko pojete. Cool, cool značka. Adio. Škoda, da se to hitro končal. Dejansko me je bila zelo všeč serija. Jaz zelo spoštujem vse hardcore igralce, ker ne vem, jaz se moram vse živ v Minecraftu. V hardcore je to še huj, ker pač veš, da boš zgubil vse. Ja, ne vem, no. Škoda, res je škoda. Nekaj pa smo ponosni, zdržal dolg časa. Ja, jaz sem dejansko mislil, da bo kasnej, da bo dolcajta serija potekala. A mi mu grde. Če mi bo denka serija všeč, mogoče si pogledajte še enkrat začetka, no da se kaj zrašili, ker jaz sem slišal, da jo videe daju skrivnosti not. Tako da ne vem, mogoče bi kdo drug skrit za planom tega, da je kdo najel creepera, da je creeper pol najel pajke. A vi mislite, da še kdo živi v denkovem hardcore oziroma je živel? Mogoče kakšen njegov alter ego? Kaj pa če bi bil Vanitas? Zapišite vašo teorijo, kaj mislite, da je bilo? Da je creeper poklical tiste tri pajke, ga je kdo najel, kdo ne. Ja, na sem video bo bil super, zdaj zadnje cajte nisem mogel preveč uploadat, ker je bilo v šoli velik stvari in sem bil pod stresom. Nobenega nisem zasledal s kolesom, tako da brez skrbi, vsaj mislim. Ja, tako da ja, neč, se vidimo naslednjem in pa se kupam. Adios.